Kralj Matjaž je bil slovenski kralj, naše gore list. Izbralo si ga ljudstvo na Gosposvetskem polju. V strmem krnskem gradu je imel svoj prestol. Bil je dober vladar. V času njegovega vladanja so naši očaki pod košatimi lipami vsak dan rajali. Kralj Matjaž je dajal zlatnike kovati. Drugega denarja sploh niso imeli. Noč in dan so bile odprta vrata Matjaževega gradu in vsak siromak je lahko našel pri njem pravico in zaščito. Takrat so bile na Koroškem zlati časi. A proti mogočnemu kralju Matjažu so drugi vladari zbrali veliko vojsko in ga napadli. Matjaž je moral s 100 preživelimi junaki v votlino pod goro Peco, ki mu je sama odprla svoje skale in ga skrila pred sovražnikom. Kralj Matjaž je svojo vojsko v gori Peci zaspal in tam spi še danes. Okrog njega spijo njegovi vojaki in njihovi konji. Kralj Matjaž si z roko podpira glavo, naslonjen na kamnito mizo. Brada mu raste in se mu ovija okrog kamnite mize. Menda se bo prebudil tedaj, ko se mu bo brada 7-krat ovila okrog kamnite mize. A to se še ne bo zgodilo tako hitro. Prej se bodo dogodile še hude reči. Med Južnim in Severnim morjem bo krvava vojna. Jahali bodo na železnih konjih. Hleb kruha pa bo veljal mošnjo od cekinov. Nekaj ljudi je menda videlo spečega kralja Matjaža. Nek koroški kmet, ki je vozil vino z Ogrskega na Koroško, je na poti skozi veliko Dobravo na gori zagledal kočico, ki je bila tako pogreznjena v zemljo, da se je videla samo streha. Pred vrati je stal s sablo opasan junak. Kmet ga je začudeno vprašal, kdo pa si ti? Kralj Matjaž sem. Stopil kočo, da se sam prepričaš, je odgovoril kralj Matjaž. Kmet je moral v koči stopiti Matjažu za hrbet in pogledati prek njegove desne rame skozi okno. Videl je ravno, široko in dolgo polje. Polje je bilo polno oboroženih konjenikov. Ljudje in konji so spali. Ko je kmet znova pogledal skozi okno, je Matjaž narahlo potegnil sabljo iz nožnice. V tem trenutku je oživela vsa vojska. Vojaki so privzdigovali glave in konji so začeli hrzati in udarjati skupiti. Nekega dne se bo kralj Matjaž zares prebudil in ustal skupaj s svojo vojsko. Tedaj bo pred njegovo votlino zrasla lipa. To se bo zgodilo v neki božični noči. Lipa bo cvetela od polnoči do 1 ure tako sladko, da bo napolnila vso okolico svojim prijetnim vonjem. A samo 1 uro bo cvetela, potem pa se bo posušila. Kralj Matjaž bo tedaj potegnil meč iz nožnice, prebudil svojo vojsko in jo popeljal iz votline v boj. Duh lipovega cvetja bo krepil vojake v boju. Boj, ki se bo začel na božični večer, bo trajal do Jurjevega. Tedaj bo kralj Matjaž dokončno zmagal. Premagal bo vse svoje sovražnike in pregnal bo krivico sveta. Na posušeno lipo bo tedaj obesil svoj ščit
in lipa bo spet ozelenela. Pri kamniti mizi pod lipo, ki ima 7 vrhov, bodo sklenili mir. Tako bodo spet prišli zlati časi. In ko bo kralj Matjaž kraljeval, bo kmetič lahko kmetoval.